in potem se boste spustili skala v Črnjanski mimo cerkve do potokov in se vrnili nazaj na široko. Takole, tole vas čaka, minutka še do štarta. Gremo! Srečno! En velik aplavz! Že tukaj na cilju. Takole. Povej mi, kako je bilo? Naporno? Vršajo tudi vsi ostali otroci. Vedno več jih je. Ja, proga je bila kar strma, ampak je šla. Pa se verjetno več kratečeš na teki. Strma, 700 pa neki metrov, pa 100 metrov višincev. To je ena napornejših, ne? Uspeš kaj potrenirati v tej vročini? Ja, najbolj zvečer. Tako pa da bi nekaj potrenirati. In že 12 km, približno 50 minut in 30 sekund. Kajde, pa ajde. Zelo, zelo lepa proga. Timotej Pečan, zmagovalec. Uspona, pa glavnega. Pa ta del tukaj čez vasi. Res lepa proga, no. Koliko cajta bomo čakali konkurenco? Ne vem, jaz sem vsen. V nedeljo imam še eno tekmo, Kolini, tako da nadolj sem šel res počas in s tem upam, da prihranil kak patron za nedeljo, no. Na klance sem šel pa hitro, to pa. Ta najstarejši sin je pa tudi dobro odlaufil. Ja, ne vem, kakor je. Dobro, ko je Lija šel? Ja, pa še klance, to bo pa še, ki je navajen. Super. Lani sem res bil tretji, pa šel počasi, sem bil dogove za letos, da se vsaj dobro ogrejem, pa je šlo boljše. Pa je kakaj prednost, ko tekmovalec že pozna progo? Ja, sigurno, čisto drugače prestopiš, sploh tisti, ki zdaj še le prihaja, mislim, da se malo taktično oštev, drugače bi prišel že prej. Ta proga je prvič, pa že prvič tako zelo uspešno. Kakšna je bila ta proga? Valovita, ni bila dolgočasna. Predvsem največ problemov mi je delal spust, ker je bila trava in listje in ne veš, kde pa še kamen odhode. Tako da tam je bila zaid previdno. Vsi to išto kar v redu, pa če mi sem ostala sama, pa kvici je in tako še naprej pričakovana. Meni se zdi, da sem že tudi kar ok. Sem kar napredvala. Si zadovoljna? Pozitivno, ok. Zdaj pa na štrukle. Tekma, film je bilo všeč, ker je bila proga speljana po senci in dejansko ni povroče, tam en del je bil še celo zelo spolzek. Tako da je mečkan trselo, ampak drugač pa ja, mislim, celo tekmo je bilo treba iti, konkurenca je bila ful močna, tako da sem vesela, da sem v, ne vem, zadnjem kilometru dobila tretje mesto, pa ga uspela obdržati. Sem pozitivna, no. Cenem te sprejemamo na Primorske, zmeri bolj pogosto. Ja, je pa res zmeri bolj pogosto. Večino tekem vas ste vi tukaj, no, tako da... Ti bomo hmal dali potni list. Super, me veseli. Lušna proga, no, mislim, jaz sem prvič tukaj sploh na širokem, tako da fajn. Se nisi izgubila, ne? Ma, super proga, ker razgled, ne? Ja. Zdole prezgled, na Južna Bohinjska. In, nač toplo, kar je tle levo, super, ker je bilo hude. Ni bilo. Malo toplo, bilo mi. Kaj pa konkurenca? Si pustil za sabo. Ja, boš bi bilo, če bi kdo malo tekmoval, ne? Zako leto. Ja, to časno bilo. Ocena, odlično. Super. Ja, zadnji del je bil kar vroč, mislim vroče, drugač pa mi je šlo kar dobro, mislim, kar sem mislil, da bo šlo slabi, ampak kaj tekaška bil in je seklo naprej. Pa utrujenost se je kaj poznala?
na začetku edin, ki je bila ravnina, dehač. Pa se pa se grev. V klanci, aj, pol mabel za lavko. Ne vem, 9 nazaj sem že tekla na tem teku, tak da sem progo poznala. Ne vem, vroče, ampak fajn. Forma se dviga? Ja, po mojem ja. Bravo. Papež Kamnik, ki je dosegel daleč najboljši rezultat in tudi rekord. Najboljši čas na gorskem teku, 5-kilometrskem vzponu.